Organska muska, brez aditivov, brez dodanega sladkorja, brez eja, skratka, brez vsega, kar kvari to, kar pride iz odspodi. To je novo tisočletje, milenijum, Jamie, vedno so sam premium. Ime je bilo ETA, jaz pa ona kombinacija res spletna. Se prav ETA, natur, ETA, leta, nekak kombinacija z mano je sveta. Nem pa vedno piše ena baby, kaj zveta, pa je v kužarci, pa je v marelci, pa je noter. V čebelci! Ne vem, kaj je džem, pa sem zanč nekaj pojedel, gotovo, da je problem. To je bila ščetka za WC, od znotri me je skusali, ne svem, da to ni džem. Mal sonce na te sije, uvete me doseže, marelca je kosmata, pa si mal noge prije. Ka marelca, jaz pa vz vode narjena, medtem ka sliva je v džemu zgubljena. Na čem je vaš džem? Na čem je vaš džem? Ja. Puca, če boš šama, za Valentina bo banana. Iz Kamnika, iz Ete, iz Gradišča, iz ulice Ajvarja in Šampinjonov.